Jaz njih pres armi, ne. Prišli so mutalijski v mojo bazo, ko sem imel glih 4 void reje, delali so se pa Feniksi. Pa ni, fokusiraš jih mutalijske, pa pa Feniksi na druge. Te moraš, veš, mutal se navaja nekaj, imaš 30 minut, ne, jaz v teh številkih. Ja, pol ja, ampak če ti nadaljuješ, potem z dobil Feniksi jih boš overwhelmil, ne. Pa jih potem dobro viš po mapi. Sam težko imaš ti 20 Feniksov, stari, ne. Tu ti požreš 40 cikla. Pa v bistvu... Ja, to je res. Vsak lahko z lahkoto naredi tranzicijo na, ne, na ultra, a veš, ti imaš pa pol Phoenixa. Ja, sam koliko se ultralijski uporabljajo pred Protosom? Ja, v potencijalu pa nič. Pa ja, meni na ladderu se spustijo, ne, tudi ultra vmes. Mhm. Sam tudi, če so spredi, pač, ne. Ja. Ponavad, ker je linge mute, ali pa linge blinge, ja, pa se može share-aj upgrade-it povrh vsega. Ja. Ok, cross pozicija, jaz mislim, da bo to bolj všeč Shibiju, ne? Ja, Shibiju tudi videl startno pozicijo, bil sem za Overlordom. V dobeni od tehle PVZ-jev zdaj v tem turnamentu še nisem videl 2-base roach pushov. Vedno delajo ali 1-base cancel ali pa tako 1-base push z expandom pol. Nisem pa še videl teha, veš, 2-base. Na tej mapi boš težko naredil push, zato kaj je rampa tam, ne. Ti se tako natiš na Tal Darim recimo, ali pa... Na Korhalo, ne, prej. Na Korhalo ti recimo, ja. A ima Kill 2 neko brenčanje v zadnji slučajno? Jaz tu čujem brenčanje. V prejšnji igri tudi že, pa ne vemo zboga. Jaz sem zdaj zamenil mikrofon, imam enega malo bolj slabšega. Sam dela, ampak čaj bom zdaj tukaj. Ne vem, koliko se kaj na streamu čuje, mogoče se niti ne, no. Ne, ja, lahko pa mu da, ne. Tole bo Nexus first. Ja, potem, ko je videl, da je early pool brez gasa. Ja, 14 pool, ne pričakuje ročev. Ja, a če nismo videli, da je bil tole 12 pool, ne, 12 pool versus Nexus first, ne, ja, 12 pool je bil, jaz mislim, da bo, ajde, bomo zdaj videli, jaz mislim, da ima sklico dost resursov da brani, samo mora zdaj le, ja. Gate postaviti najprej, ja, pa potem še en gate. Ja, potem tako je Canon, ne. Pa en Canon v zadnji, ker ne more braniti. Je Canon bo prišel za gate dol, ne? Ja, najprej mora dati gate, pa še en gate, pa še le Canon, če hoče to braniti. Ja, zdaj, ja. A je videl sploh napad? Videl je, ne? Mislim, ja. Da ga je videl, ja. Ok, ne, zdaj bo hotel, bo Canon postaviti, sem Canon ne bo dosti hitar, ne? Se lahko tudi dol blokira do rampe. Ja, se bo zdaj za gate. Ja, tam. Misliš, da lahko do rampe blokira. Za prvo žogo, veš, pa v bistvu skansla, pa da druga. Lej, ja vidiš. En pylon bo še padel tam, ne. Ne, pylon ni dost. 150 trap, evo. Še drugi gate, ja. Sam zdaj tako, ateka ta tret in mu zbija life, lej, hitrej mu zbija life, kot pa... Ja, pa je nehal. Ne, zdaj ne, zdaj ne bo šlo več, to pa je tam. Ja, prob ga je malo distrektu, ne. Se pravi, odlična obramba splica, da jaz mislim, da je to on že doživel, jaz nisem vedel, da 12 pool lahko tudi branaš. Z Nexus first. Ne boš Nexus first, ja. Tu je to... Cancelov, potem ko se v prvi zgradil, da bi lahko Cybernetic skorom zablokiral. Ja, za mogoče to ene zmesli, zakaj imajo Protosi radi to plato, pač Nexus first greš lahko pred 12 poolov, veš. Jaz mislim, da ni nobena druga mapa, ker ti je to izvedljivo, ne. Evo, tam je... Še Cyber Core in zdaj je čist zadih ta Portal Compound, ne, un Cloud Kingdom. Tule je poskal to prob, da ni še dobenega gasa, to pomeni, da se mu ni treba bat roachov. Ja, ampak zdaj Shibi je to čas pa Prenatural za Queenom bil pylon. Ja, ja, tudi tretjo je že vzel, je zdaj zgrajena in zdaj bo še drugo vzel. V bistvu ja, pa še tretjo, no. Sem tisto postavitev, ta tretje, če bi nedobro se bo preživel, tudi Stargate še dolgo ne bo. Ja, ja. Ne, to se da brant. Ni pa, ni pa treba spličati tudi dobenih Canon dodatnih delat, ne. Je videl, ni gasa v izvrko. Ja, ima pa ogromno energije na glavnem Nexusu na Shininga, ne. Ja, ja, ful ga ima, ja. In bo moj, da bo za krov pozabla. Misliš, da pozabla? Ali pa bo Warp Gate, eh? Warp Gate. Prvo zelo ti je na terenu. Warp Gate se gradijo. Spremembo tokrat. No build tokrat z Warp Gateom. Ja, ja. Pa je zelo pro. Je implementiral Warpgate v svoj build, ja. Evo, no, dva gasa. Ok, zelo te zuni. Ja, zelo bo pro. Šipi ima dovolj linijo, da pobije tega zelota, samo lepo dobro zdaj le zmajka. Ja, ne, ne bo jih skupno bral. Zuni mi išče proxy, ta zelot bo poprobil okolj baze, šistiti vse linije stran. Ja, to je in naredi pot za kakšnega proxy probo. A ja, nima probo zuni, ne.
ne, kind of weapons. Da mu je važno to, da ne bo direkt tule na ovega linga, da uvide, da bo šel ven napasta, ne? Ja, veš kaj tudi fora, ki je čisti Total Wolof je naredil, jaz se ne bi strinil s to potezo spico, to zgleda, da njemu to všeč, ne? Ampak ne more imeti proxy pylona, ne, kot ja. Prvo, tako da vsi puši bodo tako delajani, da ne vem. Mogoče spet Stargate uporabo, ne? Čist možno, ampak ne, če bi Stargate v bistvu čakaj. Je se na tej mapi, je kar dober, ne, Queen je pred prenesel sem leto do razdalje. Se enkrat Splico še ni razkril svojega, aha, pa tri gejti bodo šli dal. En Spine se tudi gradi v tretji, plus ne. Ena. Spine je tudi pameten za razne zelote. Tretji gejts. Evo, tale Overlord bo zdaj po scoutu ravno... Ravno ti vsem more, ne. Pa videl vseh. Ja, direkt, ne. Ne vem kako zrgo mrata, le men isto, komplet iz prave strani vse video skus. Sem čaki, koliko gejtov je to? Aha, to je 8 gejtov, pa un gejt tamle pr vhodu bo pa po mojo uničil zdajle. Sploh gleda, ne, ne gleda. Vzel je Splico, vzel tret gej, sam ne, ja, ne majna, ne, tako da to bo ne razen, aha, bolin, stari. O, koliko so gejti razporejeni. Čakaj, koliko gejtov je to? Gejtov imamo 10. 9, pa 10 še spodi, ja. Ne, ja, 10 se skupi. Plus 1 weapons. Pa ja, sej... Dej šibi more spajne sam postaviti na vrh rampe, tako po 3 spajne, pa je to ten gate, ne. Se je dobro razporeditev, ne, sploh mu ni jasno koliko jih je, ene je to. Ne, ne, bar sumi, da jih je dovolj. Lere šele na polovici, tako da ne bom imel rov še. Special deck. Ja, no, problem si. Samo on je že videl 6 gejtov. Ne boš ne pričakuje 10, ampak se jih ne pomaga, kaj če jih ješ, dobro, 8 pa 10, ne. 8 ali pa 10 je isto, pač šibi ja. Pričakuje all-in zdale, ne. Susi v porč plus ena je končan. Ja, in zatočenja. Zdaj, Lear Tech je že in dobiva plus ena. Mislim, ja. Da... Roach Speed se dela, koliko časa je še za Roach Speed? Lej. Še 90 sekund, ja mislim, da bo glih toh. Zdaj frka, ki nima forward pylona, je vidiš, pa ne? Zdaj pa dela, kaj na spodni zelnagi dela. Tako da, to bo vsaj še za delajal, še za cel pylon build, pa še za... Ja, kako bor... minuto bo še vse skupaj, ne? Drone je sicer ful nabil vmes, 63 dronov do 9 minute je bilo kar solidno. Ja, jaz mislim, da se je prav ustavil in zdaj bo začel sam armo delati. Ko bo dobil Roach Speed, bo tole, bo zrg ja, dobil čisto... Ja, ampak zrg, zrg že vodi po Army Supply za 16. Army Supply je že večji, ja, za zrga. Še creep lepo razširja, kaj na sred, da se bo lepo tepil na creepu, da bo še ekstra dobil Speed. To ja, zdaj... Pa je to. Plus ena, tek se mu tudi dela, verjetno bo tudi plus ena končan. Ful je važno od force fieldov, ne? Mislim, da je ja, sem če bo zdaj cela vojska prišla od tretje baze gor, pa se force field notri baze zgnjena. Ja, še en makro hedge dela, kaj ne vem zakaj kaj dela. Ej, vidimo, da je zelo heavy tale vojska, ne? Ful zelo heavy, ja, ne, se bo force field notri. Opa, opa, kaj dela z Roachi zdaj? To mi ni všeč zdaj. Mislim, da je hot of sentry, ne? Snipe nad. Ja. Aha, se je nekih snipa sentry, le? Se jih je, ne? Par jih je. Štire so sam, živi. Pa še tule od ozadji, evo ga je Spine. Nekaj micro roč prehajajo, Spine strela. Ne, po obrano komod. Ja. Sploh če me še prehaja, zdaj se bo Link Speed končal pa 1-1. Stalkeri zdaj prehajajo, stalkeri so brez blinka tokrat. Ja, zaenkrat... Štiri force field še ima v teh centrih, to pa to. Zaenkrat mora Rin... Ja, zebo je kar oren, pa kremu še hodijo. Ja, tile roči so prli. Vsekrat mora tole expo, ne. Ne, se zdaj bo prišlo. Še prehaja zdaj... Ja, pa gor, se bori, ne? Dokaj... Štiri miravči pizda, tole ne bodo stari. Ok, ja, neki ubija, sentry je snajpa, novi zeloti prehajajo, pa lingi tudi spodi. Mogoče ha. Mi še neki spajno tule rukno zelo. Zdaj Spico ima glih malo preveč ima stari, glih ratel mu bo, no. Ja. Jaz sliš, pogrešam tri spajne na vrh rampe, to to postav, ja, da je noro, no. Ja, pol spajno bi rabil tule. To je redno krab zdaj, pa zdaj bo še force fieldo. Gradi se Dark Shrine tudi, ne? Dva force fielda še ima tisti centri, ki sem se regenerirajo. Tudi so zrglingi videli 10 zelotov skor, 8 zelotov warpenih. Pa ne vem kako pizda... Tale tretja je šla. Je nič, lej. Zdaj je 2 base vs 2 base, ampak še vedno je 60 dronov. Od ja. Tega pa jih, koliko jih je tu spodi? Tu jih je 10 dronov, ne pardon. Je tule, je skoraj 18. Še bi bo probal, evo, centri po, posnajpat, en je padel, full drug je padel. Full army so droni, ne? Pa še skuce mu je malo vojski, lep, lep napad šibija, hit and run, boom noter, boom ven, ubijo je tri sentrije in pa enega zerata. Ja, tam spod, pri tretji bazi, mislim, spodem desnem kotu je 14 idle dronov, kar imate potem zelo podobno mining workerjo, ne? Ja, vse v bistvu, če bi te drone poslal gor nima, je tako oversaturirano, ne? To je res, forward ja, ampak... Forward pylone, tlele. Še vedno imate... Tule bojo DT, pa še Arconi, kasnej zihar.
koliko bo to Dark Templarjev bo, ja, s načeloma mu ena baza gre, če uspe, sam Protoss je brez gesa, ne, Protoss lahko na warpa, koliko Dark Templarjev, aha, uf, ok, noter jih je šest Dark Templarjev. Ja, ampak Shibi pa nima... Zaenkrat, če nima Overseera in to ga bo kar zabolel. Overseera ima, sam je v bazi od Protossa, ne. Aha, Overseera, sej to ne traja toliko časa. Aj, videl bi da, verjetno ni, ne. Ni ga videl. Evo, Overseera Morfa 2. Sam bo zdaj slišal. Okay, beži, beži, dela tri Overseere, dela. Hitro, zelo že preživel. Ne smi teps, ne smi se teps, ne smi se teps, aaaaaa. Dark Templar ima tak sick damage, da, ok, zdajle bodo, zdajle ja, vid. Srečo so Roachi krmiti, ne. Ja, zdaj bo Roachi bolj. Roachi so prečvrsti in Shibi, Shibi bo uspel tole z Roachi, je odbil je napad in to je to, stari. Neverjetno. In ne, še vedno ima, čaki malo, ne, tretja baza, neč. Ne, ga uničil, ne. Ja, zdaj vzel tretjo sam, to bo zdenajen. Če bi on poslal po enega Darka na BT baze, vprašanje, če bi še bi to brano, ne, vmes, ker je mogel to... Ja, jaz mislim, da bi brano, ne. Se je že dvoj problem imel z unim zeletom tam spodi desno. Ja, veš, pa tule se je brano, ne vem, če bi sploh... Ne, pazi unega zeleta tam, le. Ja, ja, 7 kiloma. Ja, ne vem, če bi sploh gledal. Pogli se ga lingi dobri, končno. Ampak Protoss nima nič vojska, on ima 10 stalker, zdaj, to je bila zadnja runda iz Warp Gate-o. Ja, ja, tudi... 50 ja. Supplya, Shibi lahko tole rutinirano pripelje do konca, počas začne paro ne točit. Tudi Hydra so po moje dobra izbira, ker Kolosus sploh ni na vidiku, ne, pri vseh teh gate-ih. Ja, se je skakal celo praktično. Ja, še ne, tako je vse. V Darkiče je zabav nekih 700 gesa, a veš, veš, da nima, ne. Ja, tam bo tisti Lingi prišli dol, ampak mislim, da jih bojo odnali stran. Preto... Pametno so malo, ja. Nečno, mogoče. Tule bo še poskal to, da te baze ni, ona je še saturirana, ni zares, tak da. Jaz mislim, zelo dobre pozicije, kar je bilo malo smešno, ne? Koliko je prikazalo. Ja, ni dost, da zrg ubiješ treto, ne? Zrgi so ja. Žilavi stari. Zgubo je dost dronov, ima jih 47, ampak... Zdaj bo v bistvu vse vložil vojsko, bo pušno, pa pa na vzadji drona, če bo sploh treba še. Ha, Lingi iz od ozadji z ročem od spriti, ja, ni Force Window in to je to, ne? Brez Force Window, ne moraš proti ročem teps, ne? Hidra proti Gateway armijo. Zraven bo še Nexus spadil, tako usput, ne? Usput bo še tole, ja. Ok, imamo Blink na vidik, uspel rešiti, ampak to mu ne pomaga. Trije Darki, če so prišli za support. Overseer ni blizu, Overseer ni biti Overlorda. Ja. Overseer je se sud. Pa mislim, da so hitrejši od vsega tile. So, ja, sej... Ravči so hitrejši, ne, Hidre pa nisem. Ampak se v bistvu ustavijo, ko poknejo. Evo, tam prihaja Overseer, zdaj bojo umrli, ti so Dark Templari. Late defense Shibija, jaz sem mislim, da je Shibi zdaj ne ustavljiv, ja. Pa supply v 70 lufta, dvakrat več supply. Ja. Imel je že skoraj se mi zdi v koš s Splitso, ampak zdaj pa mislim, da ne more več zmagati. Splitso nekako, če bi na en drug teh naredil, ne na Darkiča, ampak na neki drugega, ne, Darkiči so tako riski play, ne. Ona imoča na Kolosusa. Če bi Kolosus šel pol teh healer, ne na zdaj. Kolosus? Po moje, da... Ja, jaz se strinam, da z Dark Templari zajebil, nekako 700 gesa je bilo, pa ni dosti škode uspel narediti. Ja, pa da bi jih vsaj poslal na drugo pa na tretjo, on bi se tam fajto, v načinu, ja, on je bil pa obe zgubo, ne? Ja, trije Darkiči ubijajo bazo, preden se Overseer. Ja, bo GG. Ja, ja. Podaj in tole, GG, Shibi je uspel 2-1 zmagati in je prišel v četrt finale, bra.